Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2019, 116 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet trbožilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmet trbožilnik se v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, v odličnem stanju, na desni pa manjša poškodbica. Spredaj ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatike letnik 2023 in je popolnoma nova. Prag vozila na levi strani je odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023 in je popolnoma nova.